Igor Podpečan je slovenski glasbenik, harmonikar, pozavnist, baritonist in skladatelj. Vsaj tako pravi spletna enciklopedija. Mi, ki podrobno spremljamo to glasbo, pa vemo, da se Igorja ne da kar tako opisati s petimi besedami. Igor je tudi producent, tonski mojster, lastnik glasbenega studija, pa založbe, član veliko popularnih ansamblov in tudi avtor mnogih uspešnic. Na začetku je igral pri Big Bandu v Mariboru, potem pa pri ansamblu Trim in celjski instrumentalni kvintet. V študentskih časih je s prijatelji igral po Evropi. Igor je bil kasneje redni član ansambla Bratov Avsenik v njihovem zadnjem obdobju. Tam je od leta 1989 do prenehanja delovanja igral bariton. Kasneje je nekaj časa igral v Avstriji in nato ustanovil svoj ansambl z imenom Igor in Zlati zvoki. Po letu 2011 je začel tesneje sodelovati s fantri z Praprotna. Leta 2016 pa je postal tudi njihov redni član. Po podatkih Združenja Sazas je Igor Podpečan podpisan pod 1276 skladb. Mogoče pa je čas, da si po vseh teh besedah privoščimo še kakšno glasbo.